Predstavil vam bom vozilo Volkswagen ID.4, letnik izdelave 2021, z 22 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščite zadaj, brez poškodb. Zadaj, levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prav tako prema ter obe manšeti. Enako na desni strani, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Prav tako prema ter obe manšeti. Pod celotnim vozilom je zaščita podvozja, vse v odličnem stanju ter brez poškodb. Spredaj levo, roka ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez praskin, brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2021 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, prav tako brez poškodb. Pneumatike letnik 2021 s 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.